Dobro jutro. Sobota je. Svoje dneve začenjam s smutijem. Danes bomo malo vlogali, oziroma skupaj preživeli dan. Tako da za začetek smuti. Rdeča pesa. Fino. Ok, much better. Alright, dajmo narediti en update. Sama sem doma, Anže je šel v Nemčijo na turnir, na še zadnji turnir te sezone. Plan je, da se najprej skupaj zrihtamo, make-up in lasje, malo počvekamo in gremo pol skupaj dol probat par jesensko-zimskih kosov, ki sem jih naročila. In jih še nisem uspela probat. That's the plan. Let's do it. Če bom imela med zobmi od smutija, mi povejte. Prav. Kaj je novega? Zakaj imam tremo? Ne vem. Ne, vem zakaj. Veliko se dogaja. Z Anžetom sva sredi selitve. Čez 14 dni bova zapustila to stanovanje in šla v novega. Kar je načeloma fajn stvar, se veselim. Ampak hkrati je pa to tudi novo obdobje, ena velika sprememba in jaz sem tak tip človeka, da pred velikimi spremembami dobim malo te anksioznosti. Tako da, ful lepi spomini v tem stanovanju, v studiu, ogromen video sem posnela tukaj. Pogrešala bom ta svoj space, mater da ga bom. In mogoče je to celo danes zadnji video, ki ga snemam v tem studiu. Ok, stop. Par dni nazaj je moj kanal praznoval 6 let. 6 let. Kar je res noro. Glede na to, da se spomnim svojih začetkov, kot da bi bili tako predvčerajšnjem. Tako da tudi v novem stanovanju bomo imeli studio, kjer se bomo družili, kjer se bomo lišpali, kjer bo še vedno ta doza vsebin, torej kaj se dogaja v mojem življenju, vlogi bojo še vedno, lifestyle vsebine bodo še vedno, bo pa po vsej verjetnosti tudi en nov svež veter, neka nova dodana vrednost kanalu, glede na to, da sem vsak let starejša. Se mi zdi, da je prav, da tudi kanal gre v neko mal frišno smer. Tako da, več o tem iz novega stanovanja, iz novega studija, ko bo vse pripravljen, ampak verjamem, da vam bo všeč. Yes! Pajkac. Je mali pajkac. Pajkci prenašajo srečo, tako da. Hello, buddy. Nice to see you. Poletje je minilo tako. Upam, da ste se imeli fajn. Z veseljem sem gledala vaše storije, kako ste objavljali novo šolsko kolekcijo. Začutila sem, da vam je noro všeč, kar je vse, kar sem si želela v resnici. Tako da noro, hvaležna, ponosna, vesela, zadovoljna, srečna, da je tako. Ne boste verjeli, ampak jaz že razmišljam za naslednje leto, kako jo bomo naredili, kaj bomo špičali. Tako da, hvala vam. Smutiji so mi spremenili počutje, definitivno, in prebavo. Nova zdrava navada, treba je delati na imunskem sistemu, glede na to, da so čudni časi zunaj, čudni virusi, tako da, smuti, top shit. Perfekt! Če pa kaj znam pa eyeliner narediti res dobro.
Malo bom dala balzama pod šminko, zato ker je tale, kakor se spomnim, ekstra mat. Ja, mega mat. Ok, čas je za frizuro, glede na to, da smo make-up naredili. Letos blazno eksperimentiram s svojo frizuro, kot lahko vidite. Šla sem od dolgih las, približno do sred hrbta sem jih imela, na paž, potem ga še skrajšala in zdaj zadnja sprememba je frufru. Z novo frizuro sem dobila pa tudi nove noro seksi pripomočke za oblikovanje pričeske od doma. In sicer Moroccanoil je po novem izdal, lansiral tulse za domačo uporabo, kot so fen, kodralnik, likalnik in pa keramično krtačo, katera je, odkar jo imam v konstantni uporabi, mislim, da je to en tak nor pripomoček za vse mamice, študentke, punce, ki nimate veliko časa, ker iz take grive, lahko s to stvarjo dosežete, kot da ste lihkar od frizerja, s parimi v bistvu potegi. Tako da danes bom jaz uporabila za tale video tole krtačo. Enkrat drugič bomo testirali še vse ostalo. Najprej si jih malo posušim s fenom in potem s tole ljubico, da vidite, kako fajn deluje. Ok, zdaj pa s krtačo naredim svojo pričesko spodobno in tako, kot da sem prišla od frizerja. Ima 4 gumbe, tako da držim tega prvega, jo prižgem in potem se pomaknem gor na 200. Je pa sestavljena iz takih keramičnih ščetin, trdih, in pa ob strani ima takole ploščo, zato da lahko tudi v bistvu tako zavijaš svoje lase na noter ali pa navzven in dejansko pol pusti to obliko. Zdaj, glede na to, da imam jaz ogromen las in tudi ogromen volumna, bom lase razdelila v 2 dela. Zdaj, ena tehnika je taka, da pramen po pramen ločeš, ga držiš in dejansko počešaš, držiš koničke in recimo zdaj skočam na noter imeti malo, potem obrneš na noter. To je ena tehnika, ta je malo bolj zamudna, lahko je pa samo varianta, da greš počasi skozi lase in je tako, kot da jih češaš. Torej, počasi češaš lase. Razlika. Leva stran, desna stran. Samo še frufru. To je to. To je rezultat. Vzelo mi je točno 5 minut pravega časa. Kar je fajn pri tej krtači, poleg tega, da imaš res hitro urejeno pričesko, je tudi to, da da tak zdrav lesk lasem. Tako kot v bistvu, če bi si jih polikala z likalnikom. Tako da jaz sem z njo res orang zadovoljna. Spodaj pod videom bom pustila tudi link, kje se jo dobi in vse ostale informacije. In to je to. Zdaj smo zrihtane, ugvantane. Zdaj pa čas za en fashion haul. Jaz sem skočila iz trenirke v nekaj malo bolj baby primernega. Ne vem sicer zakaj, ker zdaj bomo itak probavali moje jesenske kose. Škatla, ki je prišla, je ogromna. Kupovala sem na Best Secret strani. To je stran, kjer v bistvu imajo take malo bolj luksuzne znamke. No, ne samo luksuzne, nasplošno ogromen znamk, ampak tudi luksuzne. Preko 3000 brandov, če se ne motim. In gre za to, da lahko šopingiraš samo, če dobiš poseben link. In ta poseben link tebe čaka pod videom. Do 80% je vse zniža na njihovi strani. Jaz sem nabavila, kakor se spomnim, kar cute stvari. Upam, da mi bodo prav. Jih bom pa zdaj prvič pomerila z vami. Tako da dajmo začeti. Kupila sem jesenske škorne italijanskega dizajnerja Angelo Berivicato.
Made in Italia. Jih bom probala malo kasneje, ker najprej me matra firbec, kako je z bundo. Tada! Ok, upam, da bo tako lepa, kakor je bila na strani. Vse stvari na tej strani lahko brez problema vrnemo, tako da to je en dodaten bonus. No, pa da vidimo. Prvi item, glavni item za zimo, zimska bunda. Zgleda takole. Noro lepa barva. Pogledam, kako je bila znižana. Iz 239 na 119. Čuti se, da je noro kvalitetna. Noro dober feeling je v njej. Ne vem pa, a mi je mogoče malo prevelika. Mogoče bi mogla S vzeti, ker to je zdaj M. Kljub temu, da je taka loose fit, se mi zdi, da se vse malo zgubim v njej. Kaj vi mislite? Yes or no? Komentirajte spodaj v videu. Lahko ste iskreni, vesela bo vaših mnen. Je pa noro lepa. Ok, naslednja stvar je One Piece kombinezonček. Mislim, da noro paše s to mojo frizuro. Je tak eleganten in malo boljši kos. Imam pa občutek spet, da mi je malo prevelik. Hlače, absolutno, so predolge, ampak hlače se dajo tudi skrajšati. Mislim, da je tak moj kos, tako da me siento como una española. Kaj mislimo? Si? Ono? Naslednja stvar je noro seksi obleka. Počutam se kot kakšna Salma Hayek. Spodaj lepo pade, tako malo na ven. Zgoraj je pa taka oprijeta po telesu, poudar obline z izredno lepimi detajli, čipka na naramanci. Tale oblekca je bila znižana za pol, torej 50% dol. Tole lepotico obdržimo, ne? Ok. To je pa tak star Hollywood glamour. Ful lepa jesensko-zimska obleka z dolgimi rokavi, skoraj do tal. Material je iz takih vlaken, iz takih bleščičk. Noro, lepa, elegantna obleka. Zdaj pa pazite to. Bila je prvotna cena 199 evrov. Jaz sem jo kupila za 42,99. Hvala lepa. Mislim, da je tole za obdržati. A se strinjamo? Meni je ful všeč. Noro! Zadnja stvar, ki sem jo naročila na strani Best Secret, so škornji za jesen. Na 2 leti zamenjam svoje jesenske škorne. Vedno pristegam na italijanski dizajn in pa usne. In oh my Dios, come to mama. Na strani so izgledali božanski, ampak v živo izgledajo še boljš. Naj jih pomerimo. Ok, stvar je v tem, da jaz lepših škornov še nisem imela. Koliko so hudi. Škornji so znamke Angelo Verificato, made in Italy, so usnjeni in res se vidi, da so narejeni z ogromno pozornosti in lepimi detajli. Nisem povedala cene kombinezončka, bil je iz 199 znižan na 37,99. Hudo. Spodaj mi obvezno zapiš svoje mnenje, kaj se splača obdržati in kaj mora iti nazaj, glede na to, da imajo zastonj vračila. In to je to. Jaz šivam malo na svež zrak s prijateljico v Tivoli, pogledati, če imajo že pečen kostan. Znali bi ga imeti. Kjer ga sem danes? 26. septembra. Upam, da ga imajo. Mi se gledamo malo kasneje. Čau! Jaz ne vem, komu se splača iti peči palačinke.
za eno osebo ob skoraj 9:30 zvečer, ampak v moj zagovor, ko mi cukor pade, mi pade res močno. Moja večerja, ratale sta točno 2 palačinki. A jih vi zvijate takole v trikotnik ali tako v rolco? Ne vem, če se mi je to zdaj splačalo, ampak vseeno boljša opcija, kakor da bi šla na pumpo po čokolado v dežju. Ker tudi to je opcija pri meni. Ljubčki, jaz sem svoj večer končala s palačinkami in Netflixom. Lepo bodite. Ne pozabite na dežnik, ker ta teden bo veliko dežja, da vas kje ne ujame. In mi se gledamo v naslednjem videu. Čau!